Čistilni akciji Očistimo Slovenijo se je pridružila tudi evropska poslanka Zofija Mazej Kukovič. Skupaj s svojo ekipo je čistila na Svetem križu nad Belimi vodami, odkoder segajo njene korenine. Po njenem mnenju je akcija zelo pomembna tudi zaradi ozaveščanja ljudi, kako z odpadki ravnati in vedno skozi leto skrbeti za čisto okolje. Pomembno je tudi kot nadaljevanje slovenske kulture. Od nekdaj smo imeli tako navado, da smo pred veliko nočjo recimo počistili doma in okrog hiš in na kmetijah. Danes je pa prav, da se očisti cela domovina in da se skozi to tudi spletajo nova prijateljstva in da se ljudje družimo. Pri svojem vzponu in čiščenju so nabrali kar nekaj vrečk odpadkov, med katerimi so se našli tudi zelo zanimivi. Je pa po mnenju Mazej Kukovičeve ozaveščenost in skrb ljudi za okolje vsako leto večja. Precej so se te navade izboljšale, tako da v primerjavi z lanskim letom je letos tako rekoč že čisto. Zelo malo smeti je, očitno, da se ljudje zelo zavedajo, da smeti niso samo za pobirati, ampak da imajo tudi veliko vrednost. Veliko vrednost kot surovina, ki je v Evropi tako rekoč primanjkuje. No in tudi v Belih vodah bi lahko rekla, da je ena vzorčna vas, glede na to, kako lepo imajo ljudje urejene kmetije, travnike, senožeti in tako naprej, tako da je res prava razgledna točka. Čistilna akcija, ki je letos dobila svetovno razsežnost, je k čiščenju okolja privabila veliko politikov in drugih znanih osebnosti, ki so še enkrat več pokazali, da so preveliki kupi odpadkov in klimatske spremembe velik problem. Skrb za okolje in reciklaža pa sta dejanji, ki se začneta pri vsakem posamezniku.